stranka Košuta Plešivo. Napaka 008, ni plina. Inštalacija je nova, 10 metrov. Zdaj smo zvakumirali z odprtimi ventili. Zdaj naredimo tlačni preizkus. Pravi, imamo prd ventil, 30 barov noter. Manometrih tudi. Če zaprem ventil, ne, lahko vidimo, da tlak pada. Se pravi, zunanja enota pušča. Počakamo še malo. Gledamo, če kaj slišim gor. Nekega uhajanja ni slišati, tako da mora biti kaj majhnega. Torej, to približno 2 minutah je padlo za 4 bare. Ne. Tako da, to je to.